Začenjamo z občnim zborom slavističnega društva. Pol ure po napovedani uri je minilo, kar pomeni, da smo tisti, ki smo zdaj tukaj, sklepčni. Tako pač je po pravilih. Jaz bi najprej prosila, da potrdite delovno predsedstvo, in sicer predsednika doktorja Zoltana Jana in člana predsedstva Petra Planinca, ki je podpredsednik slavističnega društva in hkrati predsednik slavističnega društva Ljubljana. Prosim, če zasedeta svoja mesta. Ukolikor se seveda strinjate. Dobro. Hvala lepa za zaupanje. Zdaj, predlog dnevnega reda ste prejeli. Verjetno bi bilo treba po skladu s pravili še malček dopolnitev, in sicer predlagam, da bi dopolnili tam prvo točko dnevnega reda tako, da bi poleg zapisnikarja imenovali še dva overovatelja zapisnikarja. Če se bomo skregali, da bo se vedelo, da se res zapisnik verodostojen, ne, to. Ampak kar tu si že, A je že, no. Pardon, nisem bil gor. Potem bi bilo potrebno še nekam umestiti poročilo verifikacijske komisije. To bi dali potem mogoče tam na koncu. Ali pa kar drugo, ja, preden sklepamo, ne, mora biti tudi verifikacijska komisija. In poročilo in pri volitvah, to ste pa verjetno že dali. Pri volitvah bi bilo treba še volitve nadzornega odbora pa častnega razsodišča. Jaz predlagam, da Tako, no to je bi bilo vse, ne? V volilno komisijo predlagam za predsednika Zorana. No, če, samo trenutek, če se strinjajo s tem predlogom dopolnega dnevnega reda, ja, no, predsednica. Ja, predlagam, no, za, torej za člana volilne komisije oziroma predsednika Zorana Božiča in za članico gospo Melito Zemljak Jontas. Prav? Ja. Zoran je tukaj. Poročilo nadzornega odbora bo podal profesor Novak. Ja. Kaj je še treba? Nič druga. Predloge bomo pa sproti zaimenovali, to je prevolitva. Dobro. Hvala lepa. Tako da... Ne, zdaj bomo še zaimenovali. Ja. Torej, in zdaj imamo člana predsednika. Ja. Naša prizadevna kolegica. Torej, overovatelji smo, ne, imenovani verifikacijsko komisijo smo tudi imenovali, ne? Tako, verifikacijsko. In volilno komisijo. Zoran Božič in Melita Zemljak. Ja, to. In to je vse. A si je kakšen dopolnilni predlog? Ni. Potem prosim, če potrdimo ta predlog. Ja. Volilna komisija bi morala to nadzirati, če so, ampak vidim, da večina je. Kdo je proti? Ni nobenega. Kdo je vzdržan? Potem ugotavljam, da je soglasno sprejet ta predlog organov občnega zbora. Obravnava predlogov, druga točka je potem obravnava predlogov za nova častna člana in za dobitnice priznanja. To smo tudi prebrali, če smo uspeli tam v biltenu, tu je že temeljito opisano.
utemeljeno, po pravilih obravnava ta predlog tudi izvršni odbor in prosim predsednico, če ga tudi formalno poda. Ja, spoštovani, torej na svoji junijski seji je upravni odbor slavističnega društva prejel predloge za novi častni članici in za dobitnici posebnih strokovnih priznanj slavističnega društva za odlično strokovno delo. Predloge smo potrdili soglasno in sicer, da novi častni članici postaneta profesorica doktorica Alenka Šivic Dular in profesorica Vika Slabe. Zdaj pa vas prosim, če glasujemo o tem predlogu, se strinjamo ali je kdo proti? No, glasujemo potem. Kdo je za, prosim? Ja. No, to pa vidim kar soglasno, čeprav vidim, je kdo proti? Ni vzdržan, ne, soglasno sprejeto. Čestitamo pač novima častnima članicama. Priznanja in obrazložitve bomo podali zvečer. Drugi dve sta dobitnici priznanj za izjemno uspešno strokovno delo. To sta doktorica Majda Merše z Inštituta za slovenski jezik in magistrica Mojca Poznanovič-Jezeršek z Zavoda za šolstvo. Prosim, da glasujemo tudi o teh dveh dobitnicah. No, od spredaj se vidi, da je vse roke gor, ne, ja, volilna komisija, ne, potrjuje to. Je kdo proti? Kdo vzdrži? Ne, soglasno sprejeto. Čestitamo. Čestitamo. Dobitnice priznanj za izjemna doktorska dela o teh sicer ne odloča občni zbor, bi jih pa vseeno imenovala, ker bodo zvečer tudi prisotne. To pa so doktorica Klara Šumenjak, doktorica Vladka Tucovič in doktorica Ines Voršič. Kaj več zvečer. Torej, čestitamo tudi njim. Tako, ta del je zdaj za nami. A je volilna in verifikacijska komisija že ugotovila stanje prisotnih? Sicer kroži tudi prezenčna lista, ne? In zakon o društvih predvideva in naša pravila predvideva, da pol ure po sklicu občnega zbora je sklepčen, tako da so ti sklepi veljavni vseeno, vključeni. Ne? In seveda bistveno ključno pa je po naših pravilih to, da ugotovitev, da so bili člani obveščeni na ustaljen način. To je, sklic je bil objavljen danes, prej, predhodno, predlog dnevnega reda je bil, ne, tako da mislim, da tukaj nimamo kaj narediti. Bomo pa dali to v zapisnik in k poročilu verifikacijske volilne komisije. Manjka samo število članov, koliko je prisotno. Jaz sem se bal, da bo tukaj glede na to, da smo v Ljubljani in da ob 60-letnici kolegica Žele ve, tudi Ljubljančani, da je bilo takrat čez 1000 prisotnih, ne? Potem je bilo Krško, ne? No, zdaj je malo manjša. Jaz sem se bal, da glede na tiste izkušnje ob 60-letnici, da zdaj tukaj ne bomo
vsi pasali noter, ne? No, hvala lepa. Tudi gremo naprej. In naslednja točka dnevnega reda je poročilo o delu Slovističnega društva. Predsednica, ki danes blesti, nam bo podala poročilo. No, hvala sicer za te zadnje besede, no, to je, jaz mislim, tak, kaj bi rekla, poslednji plamen. No, zdaj, da ne bi bilo to poročilo preveč naštevalno, čeprav v enem delu bo, se bom jaz trudila podati predvsem tiste dejavnosti, ki so v tem zadnjem dveletnem obdobju posebej izstopale. Torej, ne pa vseh, ki so seveda se zgodile in so zaslužne. Več o tem imate v kroniki Slavističnega društva. Tisti, ki niste pravočasno poslali poročil za kroniko, pa prosimo, da jih v najkrajšem času pošljete vseeno in bodo objavljena pač na spletni strani. Ne, tako da to se bo zgodilo. Skratka, najprej moram povedati, da je seveda delovanje Slavističnega društva močno prepredeno s kar naprejšnjimi administrativnimi opravili. Recimo, potrdila članom, odgovora na različna vprašanja, zahteve do pisanja številnih, številčnih in besednih poročil, prijav in prošen in tako naprej, kar nas v naši siceršnji prezaposlenosti zaposluje še toliko bolj, zlasti takrat, kadar je treba kakšno tako reč oddati čez noč, ne? In kadar se nekatere reči podvajajo, ker so se pač nekje izgubile, zaradi česar kakšen oblastnik prav nič ne odgovarja. No, k sreči nam v zadnjih dveh letih ni več potrebno pisati elaboratov, ki se jim reče prijave za dotacije kongresa ali zbornika. Zakaj ni treba? Zato, ker preprosto dogodkov na nacionalni ravni ministrstva več ne financirajo, pač pa samo še internacionalne, pa še tiste takrat, kadar jih izberejo po razpisu. Skratka, nekaj dela nam je prihranjenega, nekaj malega denarja pa seveda s tem izgubimo. Med administrativnimi pravili pa se mi, oziroma opravili pa se mi vendarle zdi produktivno sprejetje pravilnika o priznanjih Slavističnega društva Slovenije. To smo s tem pravilnikom uredili in se zahvaljujem kolegu Zoltanu Janu za osnutek in vsem, ki ste potem dali na to pripombe. In po njem se ravnamo že pri podelitvi letošnjih priznanj. Tako da diplomanti pridejo na vrsto naslednje leto, vsaki dve leti. Vsaki dve leti doktoranti in častni člani. Medtem, ko strokovna priznanja podelijo vsako leto oziroma prireditelj kongresa, da tisto društvo takrat, ko ima kongres. No, sicer je podroben opis vseh dejavnosti na spletni strani. Kot rečeno, jaz izdvajam tiste, ki se mi zdijo izstopajoče. To je gotovo dvojezična tematska številka Slavistične revije o slovenski literarni zgodovini danes. No, ta številka je dvojezična. Drugo je recimo izid dveh letnikov revije Jezik in slovstvo v letu 2013. Torej, takrat je izšel celoten letnik 2012, ki ga je prejšnje uredništvo zanemarilo, in letnik 2013, tako da je zdaj revija na tekočem. Zamenjave v uredništvu bo kasneje sporočila urednica, pač, oziroma namestnica urednice te revije.
Kaj še bi posebej omenila? Dve znanstveni monografiji, Alenke Žbogar leta 2013 in Irene Novak Popo 2014. Poleg seveda kronik prizadevnega urednika Matjaža, tudi zbornik prispevkov z prvega vseslovenskega srečanja doktorskih študentov, ki je bilo v Ljubljani in ki ga je uredila Maruška Agreš. Od znanstvenih sestankov, projektov, recimo udeležba na mednarodnem slavističnem kongresu v Minsku lani in z veliko entuzijazma vodeni projekt Wikivir, ki daje na splet oziroma digitalizira slovenska klasična literarna besedila. Med promocijskimi dejavnostmi, diskusijski forum Slovlit, tega vsi dobro poznamo, če kdo še ni naročen, naj se prijavi. Izjave za javnost bi poudarila, pripombe na 12. člen zakona o visokem šolstvu, ravno o tistem, ki govori o rabi učnega jezika na univerzah. Potem sooblikovanje izjave o slovaropisnem delu na kongresu v Novi Gorici. Vse to je tudi na spletni strani, opozarjam na zbornik, ki se imenuje Jezikoljubni cvetober, kjer so zbrane vse, torej tisti članki, ki govorijo o slovenščini v izobraževanju. Tu je pobuda za imenovanje Matjaža Kmecla za častnega meščana Ljubljane. Potem je tu, so tu volitve Zorana Božiča za člana državnega sveta in izvedba spletne ankete o delovanju slavističnega društva. Tudi ta je na spletu, tudi v kroniki. Torej vse to smo kot promocijske povezovalne dejavnosti opravili, s tem, da smo podeljevali ves čas tudi naša priznanja, tako kot je pač red, da jih podeljujemo. Organiziramo dve tekmovanji, tako da ne bi mislili, da zaradi izgube tekmovanja za Cankarjevo priznanje pri nas ni več nobenih tekmovanj. Prvo je na nove postavljeno tekmovanje Slovenščina ima dolg jezik. Mislim, da ga že dobro poznate. Gre za to, da po predlogah literarnih del osnovno in srednje šolci pripravijo scenarije in posnamejo kratke filme. In jaz čestitam kolegici Mojci Nidorfer Šiškovic za organizacijo, izpeljavo in pripravo tega tekmovanja. Rusistično državno tekmovanje o znanju ruskega jezika, poznavanju kulture je tudi v organizaciji slavističnega društva. Prav tako tudi ruska bralna značka. Torej, dejavnosti, kot vidite, je kar veliko in ves čas se nekaj dogaja. Čeprav ni tako videti na prvi pogled. No, članstvo. Andreja je prej optimistično govorila o 400 članih. Po doslej plačanih članarinah je teh članov komaj da 100. Skupaj s častnimi člani in s tistimi, ki plačujejo članarino neposredno po krajinskim društvom, a ne, se jih zelo optimistično nabere 200. No, ob tem se porajata dve vprašanji. Nista namenjeni tistim, ki ste tukaj, bolj javnosti in bolj temu, da bi se morda slišali tudi kje drugje. Torej, mislim, da sta to vprašanji za sanacijski razmislek, tako imenovani. Prvo je to, ali je pri takem številu članstva smiselno ohranjati društveno dejavnost na način zveze društev, ker to slabša evidenco in transparentnost poslovanja, nekateri so seveda izjeme,
drugi pa recimo, drugod pa se do tragičnega konca pometajo pod preprogo nedejavnosti nekaterih pokrajinskih društev. In se jih zavemo šele takrat, ko nastane velik dolg pri davkariji. Drugo vprašanje pa je, ali je funkcionalno še naprej kar samoumevno šteti med člane, brez zamire z večine akademske kolege, ki ne plačujejo članarine, pa si članstvo pripisujejo v prijave za poklicno napredovanje, se strokovno promovirajo v društvenih publikacijah in na prireditvah. V zadnjih letih se je samo na kongresu zvrstila dobra stotnija predavateljev in posledično avtorjev v društvenih publikacijah, recimo zborniki, revije, monografije. Torej, mnogo od teh ljudi nikoli ali pa morda samo tisto koristno leto najdemo med plačniki članarine. Zraven se pa ti ljudje sprašujejo, kakšne koristi imajo od slavističnega društva, čeprav vemo, da so prav objave in nastopi na teh prireditvah tudi točkovani in torej pomoč pri poklicnem napredovanju. Mislim, da je na novem vodstvu upravnega odbora, da o taki radodarnosti društva ponovno premisli in dosledno ukrepa. V mojem mandatu smo se tega začeli zavedati in smo o tem razpravljali. Izdali smo nekatera mehka opozorila, vendar ta niso bila dovolj. To se že navizuje na naslednjo točko v mojem poročilu, to so finance. Ne bom ta hip o natančnih številkah, pač pa o problemih, ki stojijo za njimi. Slavistično društvo je, kot ste videli, iz priloženega, se opravičujem, obsežna organizacija, ki stane. Največ stane vodenje zapletenega računovodstva, ki ga spričo vseh birokratskih zank ne moremo upravljati sami in terja profesionalno delo. In čeprav smo prejšnje leto predrago računovodstvo zamenjali s cenejšim, so stroški še vedno nekaj tisočakov letno. Zato in zaradi seveda zdaj bistveno manjših stroškov administracije, urejanja spletne strani, kronike, se minus na stroškovnem mestu delovanja društva, to je tako imenovano zloglasno stroškovno mesto 1, neprestano veča. Čeprav smo izgube skrčili, še vedno nastajajo. Kar poglejmo, denimo, da s članarinami, ki naj bi bile temeljni vir naših dohodkov na tem stroškovnem mestu, dobimo optimistično rečeno 2500 evrov, in računovodstvo stane 5000 evrov, poglejmo, kje dobimo razliko. Torej, z ljubeznivo podporo tistih, ki še vendarle dobivajo nekatere donacije, tu mislim zlasti slavistično revijo, jezik in slovstvo in nekatere skromnejše projekte. Zato bomo do novega leta razmislili, kako naprej. Prva odločitev bo najbrž ta, da se bo treba posloviti od nekaterih dejavnosti, ki se ne pokrivajo same in ki poleg tega ne prispevajo k režiji, to se pravi k stroškovnemu mestu 1. To je tja, kjer se seveda dogaja ta administrativni del, ki pač omogoča, da vse teče in ki vsem zagotavlja, da sploh legalno delujejo, kajti nismo k delovanju zavezani z zakonodajo in moramo seveda po določenih postopkih delovati. No, seveda
delujemo lahko legalno takrat, kadar smo s posameznimi problemi tudi pravočasno seznanjeni. Drugače pa se zgodi, da zabredemo v kakšno težavo. Naj izrazim tu še eno svojo zamisel. Članstvo slavističnega društva razpolaga z veliko družbeno potrebnega znanja. Le sami ga moramo v tej luči tudi ogledati in ga začeti neprofitno, pa vendar smiselno denimo tržiti. V mislih imam na primer organiziranje plačljivih tematskih seminarskih delavnic za širše občinstvo. Veliko je nezaposlenih mlajših kolegov in kolegic, ki bi take dejavnosti gotovo z veseljem počeli za primerno plačilo. In seveda bi to plačilo prihajalo iz kotizacij udeležencev. Tudi slišala sem, da v nekaterih drugih društvih ali organizacijah stane en popoldan predavan udeležence več kot 200 evrov. Če pri nas bi stalo nekaj takega, med 20 in 30 evri, mislim, da bi si to lahko vsakdo privoščil. Tako da jaz organizacijo teh dejavnosti vidim kot sanacijsko nalogo upravnega odbora in sem pri zastavitvi takih projektov pripravljena še naprej sodelovati. No, in zdaj se mi iztekajo zadnje minute mojega predsedovanja, pa naj povem še sklep. Delo v slavističnem društvu mi je bilo v veselje, nekakšen hobi, čeprav ne brez težav. Trudila sem se za konstruktivnost in nalivanje čistega vina. Tega imam tudi sicer zelo rada. Za kolikor toliko jasne podatke o članstvu, naročništvu in denarju, kolikor je pa šlo. Moj glavni interes pa je bil podobno kot najbrž pri vseh predsednikih, predvsem vsebinski. Ker sem zaslutila za ton velikih shodov v preteklosti, sem se trudila za usporedno uveljavljanje manjših tematskih posvetov, kjer naj bi imeli besedo predavatelji in poslušalci. To se mi še naprej kaže kot fleksibilna, alternativna organizacija torej tem zahtevnim kongresom. In pač, ker so pač kongresi kljub temu, da je na njih za vsakogar nekaj, slabo obiskani. Slabo so obiskani tudi ob petkih popoldne, ko so na sporedu širše aktualne teme, tako pedagoške ali kakšne druge okrogle mize, pa je lokalne slaviste, ki so se samo iniciativno in za skromen prispevek pridružili delu, komaj mogoče prešteti na prste ene roke. Zahvaljujem se vsem, ki ste mi pri delu pomagali. Članom upravnega odbora, ki ste potrpežljivo prihajali na seje in žrtvovali proste petke. In seveda tudi mestni občini Ljubljana, ki nam je dala prostor. Zahvaljujem se članom slavističnega društva za kritike in pohvale. Posebej pa se zahvaljujem seveda najožjim sodelavcem. Tajnici Petri Jordan, uredniku in svetovalcu Matjažu Zaplotniku, prizadevni in temeljiti pomočnici Maruški Agreš, ki je zbrala tudi vse podatke o zborovanjih in predsednikih za naš zbornik, ter strogemu blagajniku Miranu Hladniku. Zahvaljujem se jim za aktivizem, etični pogon in prijateljsko druženje. No, in želim mnogo elana
in več strogosti pa samo začasno do ureditve razmer novi predsednici in kolikor bo potrebno in v moji moči, sem pripravljena pri tem pomagati. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za to poročilo, izčrpno, temeljito, didaktično, učinkovito, tako da nas idih razmišljanja. Zdaj ne vem, ker je bilo tukaj tudi pregled finančnega stanja, a je predvideno, da bo blagajnik podal posebno poročilo, ali zato stuje to, kar je? Ker če sem prav razumel, prav izgube ni, kreditov ni, ne? Tako da... Ne, smo na pozitivnih številkah, celo zalogo, ne? Ja. Ampak znotraj računa so zadrege in potem recimo že stupi. Ja, no, tako, ne. Tako da mislim, da je tudi ta naslednja točka, blagajniško poročilo, absolvirana in odpiram razpravo k temu. Kot vidimo, je predsednica načela nekaj ključnih problemov. Deloma se je temu namenjena tudi popoldanska okrogla miza, položaja društev in zanimivo je in pozitivno je, da se le nekaj bratskih društev zvalo, ne, kot smo videli v tej publikaciji tukaj, ne, da bodo sodelovali. Tako da to je en sklop stvari, drugo je pa to, kar smo vsi videli, da je kljub vsemu neka rast, nekaj cela vrsta nekih novih poizkusov, nakazanih smeri, kjer bi lahko društvo delovalo. Kaj te očitno je, da tako kot je delalo 80 let, da tako se ne da. Je pa res, da tudi v teh 80-ih letih so bili padci in so bila mandatna obdobja, ko se v društvu ni govorilo, ne, pa čeprav so zgodili tudi ugledni univerzitetni profesori in tudi v širši javnosti priznani strokovnjaki. Tako da tu ni treba, da bi bil to nek pesimizem, je pa res potrebno. Ne. In če je bila prej mimogrede omenjena, torej tukaj je cela vrsta tudi sugestij za kasnejše, za novi odbor, ki ga bo verjetno udeležil, ne, tako kot bi lahko organizirali akcijsko te nove tematske ožja srečanja, tako bi lahko tudi organizirali aktivistično nabiranje članov. Ne. Takrat, ko sem bil jaz predsednik, je bilo preko 2000 plačanih članarij. Ne. In takrat seveda je bilo denarja tudi. Okay, ne. Toliko, da bi lahko kupili eno stanovanje takrat. Ne. No, potem se je to pa splahtelo. Ne. No. Ne, je bil problem pa, ker nisi vedel, ali bo to trajalo in se bo dalo tekoče stroške plačevati, ne, ker stanovanje stane tudi, če je prazno. No, tako, mimo grede. Ampak verjetno, da če bi nekdo šel od šole na šole, vsaki šoli so aktivi slavistov. In takrat, ko je aktiv slavistov, gre in predstavi društvo in pove. Ne? In mislim, da ne bi bil problem tudi nek krog, ne? Da če imamo brezposelne stvari in dobijo provizijo tistih recimo 20 evrov ali pa 30 evrov letne članarine, bi se tudi dalo neka mimo grede utrine. Sicer pa prosim za diskusijo, kdo želi še kaj pripomniti k temu poročilu, še kakšno mnenje. Potem smo vsi zadovoljni, vsi tudi zaskrbljeni, ne? In predlagam sklep, da sprejmemo poročilo predsednice in poročilo blagajnika. Kdo je za to? Ja. Volilna komisija. Gledaj. Ja. Kdo je proti? Nobeden. Se je kdo vzdržal? Ne. Potem je sta obe poročili soglasno sprejeli. Posebej moramo še imeti poročilo nadzornega odbora. Prosim, kolega Novaka, lahko, če je kratko, lahko. No, nadzorni odbor ima tudi člane, ne, vem, z eno članico, da si in pozornosti. Včeraj smo se pogovarjali o tem odborovanju, tako da tudi niso, takrat je pa nisem mogli dobiti še do zdaj. Tako da, je pa se sodelovala na teh sestancih upravnega odbora, tako da verjetno se bo ta strinjala s tem, kar bom zdaj povedal. No, nadzorni odbor je bil skoraj na vsakem upravnem, v tem sestanku upravnega odbora bil vsaj en član
nadzornega odbora. Tako da smo lahko spremljali to delo zelo podrobno. Res je tudi to, treba pohvaliti, da je ta informacija o delu društva je trenutno zelo tekoča in zelo nadrobna, dobra informacija. Tudi vas tako pohvali, tako prek kronike, prek zapisnikov, prek Solita in tako in pri drugih medijev, no, o katerih smo zdaj že tudi govorili. Tako da v tem in smo videli probleme, s katerimi se srečuje društvo. Res je to, da je precejšna sprememba v tistih starejših časov, takrat je bilo došlo in da tako veliko, kot si rekel predsedujoči, ni bilo tudi takrat, ne, tako da mislim, da je preveč dobro takrat. Ampak lažje se je dobilo kakšno podporo države ali koga drugega. Danes je to veliko težje. To se pravi, je malo članarinje, je huda zadeva, potem je manj donacij, no in podobnega, pa tudi manj udeležencev, ne, na teh zborovanjih. Se pravi, zunanje okoliščine so bile take, da bo treba to aktualno situacijo, sedanjo situacijo nekoliko analizirati in iskati izhodo. Mislim, da je upravni odbor to, mislim, prebrali smo ga, da je to delal z veliko požrtvovalnostjo in tudi je imel zelo dobre ideje. Mislim, da je treba, da današnji občin zbor to nekatere te stvari tudi sprejme, ki jih so bili tukaj nakazani v poročilu predsednice. No, zdaj, največja sprememba, ki je nastala v tem času, je ta, ravno to, iz treh dni smo prišli v tem letnem srečanju na en dan. Tudi to mislim, da je ena od modrejših, bi rekel, razmislekov o konkretni situaciji, v katerem se zdaj nahaja društvo, pa tudi drugo. No in tako je to tudi, ta nadzorni svet pozdravlja to, da se o tem se treba še naprej o tem razpravljati. To se pravi, tudi finančne težave, ki so eno težjih problemov, tudi o tem se je veliko govorilo na teh sejah upravnega odbora. No, za nas je važno to, da je na zunaj je se to, no, nekaj je še prvih vprašanj, ampak na zunaj društvo nima dolgov, ne, to je zelo pomembno, ker danes smo vsi alergični na to, kje so neporovnani računi. Tako da to tudi pozdravljamo. No, zato mislim, da nadzorni odbor je to, misli, da je ta upravni odbor delal požrtvovalno, pri tem pokazal veliko te, bi rekel, analitične moči in je natančno ugotovil, kje je družba in kakšni situaciji je, tako da to podpiramo in tudi, kot sem rekel, to, da se dan to največjo spremembo, ven dan, je tudi pomembno poskus, najboljših poskusov, recimo, kako rešiti ta problem. Vsekako ga moramo rešiti tudi za naprej. Zato nadzorni odbor da možnost, da se razreši ta upravni odbor in še to predlagamo s pohvalo. Tako da, je to. Ja, hvala lepa. To smo slišali, zdaj poročilo. Ključno je to, da se da razrešnica, to pri drugih, ko sem že enkrat povedal, pomeni tudi, da se jim pripada nagrada, ne, ustrezna, ki je pa, za katere pa ni finančnega kritja, kot vemo, ne, tako da samo pri časti, ne. Nadzornemu odboru zaupamo, tako, ne, da je naš organ, ki nadzira delo, tako da tukaj ni kakšne diskusije o tem, razen opozorila na kakšne nepravilnosti, ne. Ampak, ker ni denarja, potem ni prepirov, ne, ponovali. Ja, lahko sprejmemo to poročilo. Ja, lahko tudi glasujemo o sklepu, da se da razrešnica sedanjemu izvršnemu odboru. Kdo je za to, prosim? Ja. Kdo je proti? Se kdo vzdržal? Nihče. Tako da je soglasno sporočilo
sprejet predlog sklepa. Tako s tem smo končali te stvari, zdaj prihajamo potem na 6. točko oziroma 7. točko dnevnega reda, to so volitve in imenovanja. Kolega Božič, predsednik komisije za volitve in imenovanja, zdaj imamo še poročilo verifikacijske komisije. Verifikacijska komisija pač ugotavlja, ali zbor lahko sprejema pravnomočne sklepe, ne, veljavne sklepe. Hvala lepa, gospod doktor, izvolite njen. Skratka, verifikacijska komisija je ugotovila, da po preteku pol ure tega občnega zbora je podpisanih prisotnih 39 članov Socialističnega društva Slovenije in glede na to, čeprav je bilo, ko smo prej šteli seveda teh članov več, ugotavljamo, da je seveda občni zbor sklepčen in da lahko normalno deluje in sprejema tudi veljavne sklepe. Bi pa vseeno, preden gremo k volitvam novega vodstva in predstavitvam, izkoristil to priložnost, ko sem pri besedi za še en limerik, ne, ker se spodobi, da ohranimo tradicijo po 4 letih in sicer takole. 4 leta si vodila društvo, 4 leta si vodila društvo, ki kot sneg kopni. Si pohvalo zaslužila, ker si društvo ohranila. V nove zarje gremo vsi. Vidimo, da se ga zbija društvo. No, dobro. In še nadaljuje tradicijo Bojega Pretnarja, ne? Tudi, ne bo Boja Palimeriki. A je to tudi snemano, da pri 90-letnici bomo tudi to pokazali, ne, repliko. No, hvala lepa za to poročilo. Smo seznanjeni, da smo odgovorni in da če bi si kdo hotel prilastiti slavistično revijo, imamo mi tukaj zdaj to vse v rokah. Ne? No, to pa je najpomembnejša dejavnost, ne, ta publikacija. No, hvala lepa. Gremo na volitva potem. Prosim, predlog za nov izvršni odbor. Torej, volimo tajnika in blagajnika. Vsi ostali člani izvršnega odbora so po pravilih društva po avtomatizmu. To je predsedniki pokrajinskih društev, predsedniki sekcij. Ne? To so potem kar avtomatično pridejo zraven. In člani nadzornega odbora sodelujejo na sejah odvrstnega. Voli se potem še člane častnega sodišča in, tu, in nadzorni odbor. Ne? To je blagajnika in predsednika, nadzorni odbor in člane častnega sodišča. To neposredno volimo na občnem zboru. Ostale pa po avtomatizmu prihaja. Ne? Prosim za predlog, za, najprej za izvršni odbor, predsednika in blagajnika. Lahko prosim. No, to je objavljeno, ne? Ja, torej, mi smo seveda o tem že razpravljali na upravnem odboru in tudi iskali primerne kandidate. Seveda ne kar stojijo v vrsti, tako da kakšnih posebnih volilnih programov ali medijskih nagovarjanj in soočanj nismo prirejali ob tej stvari. Vendar pa smo vseeno prišli do predlogov. Torej, za novo predsednico Slavističnega društva Slovenije za naslednje mandatno obdobje predlagamo profesorico, doktorico Andrejo Žele. Za novo staro tajnico predlagamo spet Petro Jordan, ki je že zelo verzirana in zelo vestna, in za blagajnika še naprej Mirana Hladnika. Torej, to je naš predlog izvršnega odbora. Zdaj mi pa oprostite, predlog nadzornega odbora in častnega razsodišča pa je tak, da ostanejo člani, ki so to že doslej upravljali.
to se pravi nadzorni odbor, sta kolega France Novak pa kolega, prosim, da je to za? Zinka Zorko, ne? Milena Blažič pa? Zinka Zorko. Zinka Zorko, medtem ko so člani častnega razsodišča Zoltan Jan, Tomo Korošec in še Martina Orožen. Ja. Torej, predlagamo, da ti ostanejo. Zdaj pa bo na vrsti glasovanje, ki ga bo pač vodil predsednik. Še z no, če je še kakšen, odpiram diskusijo, ne, in če bi bil še kakšna dopolnilni predlog, se lahko tudi spremeni. Nihče ničesar ne vsiljuje. Ne? Ja, tako. Še kar nasprotno, jaz mislim, da bi marsikdo od naštetih z veseljem prepustil komor tudi svojo funkcijo, če se ne svoj, tako že to javi. Eno najbolj zahtevnih opravil predsednika društva je, da najde svojega naslednika. Ne? To je tradicija, ki se zdaj že, ne vem, vsaj od Novakovega predsedstva spoštuje. Ne? Še kakšna diskusija o predlogih ni. Kolegico Žele poznamo tudi kot tajnico, pa tudi kot sodelovko pri Slavistični reviji, tako da mislim, da tukaj pa vseh argumentih, ki so bili napisani, tudi mislim, da ni kakšnih posebnih pomislekov. Blagajnik je včasih pokazal veliko iznajdljivost pri zagotavljanju izhajanja Slavistične revije. Takrat v tistih časih so bili najboljši honorarji, pol plače profesorske je bilo za eno razpravo. Ne? 10% več od ministrskih. Bili, ne? Tako da upam, da bo to znanje uporabil tudi tukaj in novim razmeram na okolju. Ostali pa tudi niso nič proti. Ne? Še kaj, mi zaključujem razpravo, prosim, prijedemo na glasovanje. Kdo je za to, prosim, če dvigne roko za vse. Glasujemo lahko, to že, glasujemo lahko v celoti listi. Ja, se spremljamo. Kdo je za predlog? Kdo je proti? Kdo je proti? Noben. Kdo je za? Vzdržan, tudi noben. Tako da smo soglasno sprejeli novo vodstvo. Smo, zahvaljujemo se starim in želimo veliko sreče novim. Novim starim pa še posebej, ne, vztrajnosti. Hvala lepa. Tako da ta najzahtevnejši. Zapili bomo pa zvečer, ne? In rožice bojo dobili tudi, ne? Hvala lepa. Točka razno. Ta občni zbor je nekoliko skrajšen. Zelo pohvalno je, da ni vsako pokrajinsko društvo nastopalo svojim sporočilom. Istočasno pa je lahko je bilo objavljeno tudi ta poročila. Dejansko je toliko truda, kot vlagajo pokrajinska društva, ne? To ni podcenjevanje njihovega dela, ne? Ampak mislim, da je racionalizacija. Ne? Ima pa vsak možnost, da se pokaže, najbolj se pa pokaže pri konkretnem delu. No, zdaj spodobi se, da spregovori še nova predsednica in jo vabim za govornico. Ja, danes še enkrat pozdravljeni. Tokrat pa bo v bolj stvarnih stvarih. Ne? Torej, jaz sem hvaležna zdaj že bivši predsednici, kolegici Boži Vogel Krakar, tudi zato, da je bila pripravljena vsaj do novega leta, torej biti sopodpisnica vseh uradnih, pri vseh uradnih zadevah, ki se dotikajo dejavnosti upravljanja društva, namreč gre za precej resno stvar, kot vemo vsi, da vsebine tukaj sploh niso sporne. Vsebine, kot smo videli, so zelo bogate, tudi delavnice, verjeli ali ne, glede na to, da imamo s kolegi tudi na najvišjih inštitucijah, to se pravi inštitut in fakulteta, univerza, in pa seveda veliko srednjih šol, ki imajo kaj za pokazati. Mislim, da didaktična delavnica, ki jo lahko kolegica konkretno prevzame že, in jo je že,
ampak tudi druge, recimo terminološka, kakorkoli, lektorska, torej pravorečna, če hočete. Sploh ni problem tudi organiziranja tematskih stvari, če sem v skrajšani obliki, torej tukaj imamo potencial. Druga stvar je pa ta finančna usporednica, za katero sem, kot rečeno, še najbolj hvaležna vsem kolegom, ki so se odločili zaenkrat ostati v upravnem odboru. Namreč ta zadeva, pa kot si lahko predvidevamo, ni najboljša. Začenja se seveda s članstvom in tukaj bo treba na prvem sestanku, za katerega, če smem si dovoliti reči, ga že planiramo za 17. oktober, tako da vas neuradno najprej pripravim vse predsednike pokrajinskih društev in pa predsednike in predsednice sekcij. Torej, planiran je načrtovanje za 17. oktober ob 16. popovdne. In povabljena bo seveda k prvi točki tudi računovodkinja, ki bo seveda najprej predstavila vsem navzočim predsednikom pokrajinskim društev in pa sekcij trenutno stanje po stroškovnih mestih. In iz tega stanja naprej smo trdno odločeni, to vam pa tukaj živo lahko danes potrdim, da tja do novega leta sestavimo, kot je bilo že omenjeno v poročilu sedaj že bivše predsednice, neke vrste sanacijski načrt. Namreč gre za to, da seveda je to povezano tudi z obstojem pokrajinskih društev na tak način. Zdaj smo govorili o članstvu. Ne? Tukaj je to zelo lahko sporno, kar tako a priori, kakorkoli ukinjati ali pa se odločati, ne? Za določeno. O tem bomo morali pa sami takrat se dogovoriti, katera društva upravičeno lahko obstanejo ravno zaradi nabiranja članstva, nadaljnega nabiranja članstva, in na kakšen način nabirati članstvo, a ne, katera društva pa seveda že do sedaj niso pokazala nobenega elana na tem področju. Članstvo je pa predpogoj, da obstanemo, to vam pa povem, sicer bomo delovali na žalost vseh vsebin, ki jih imamo lepo zastavljenih, samo do takrat, ko bomo lahko se legitimno ukinili. Ker tudi ukinjati, kot vemo, se ne da kar tako. Ne? Jaz vem, da mislim, ampak meni se zdi, da je to prav, da se doda in tukaj bomo seveda potrebovali tudi pomoč kolegov iz nadzornega sveta. Namreč to so izkušeni kolegi, zdaj kolega Novak je že govoril, ampak mislim tudi, da kolegica Milena Mileva Blažič ima svoje izkušnje na tem področju, kar dolgoletne. In tukaj navsezadnje imamo eno podpornico, naj mi bo dovoljeno, da jo omenim, seveda akademikinjo Zinko Zorko, ki ima pa tudi nekaj besede v malo višjih organih, torej Slovenska akademija znanosti in umetnosti. Slišali smo dopoldne, tisto ni bilo kar tako govorjeno, da ustanoviteljice, tako rekoč, so bile tudi najvišje možne inštitucije tega društva. Jaz vem, da je odgovornost ukinjati tako društvo s takimi vsebinami, ampak potem je treba seveda, kot se kolegi tukaj dobro zavedajo, zaenkrat še bolje kot jaz, ne, je treba usporedno, uspešno voditi tudi to finančno plat. Predpogoj je pa, kot rečeno, članstvo. No in tukaj jaz mislim, da sicer jaz verjamem, da ne gre zdaj prejudicirati vse v enem dnevu te stvari, ampak toliko v najavi. Da bo treba, torej vsi predsedniki pokrajinskih društev in pa vsi predsedniki sekcij bodo morali že v oktobru, potem pa tudi v decembru na naslednji seji upravnega odbora se razjasniti, v kakšnem smislu naprej. Društvo je potrebno in če mene vprašate in vas, ki ste tukaj prisotni, tudi ni treba prepričevati, da je v takih časih nekje skoraj da nujno, da se nekje povezuje ta stanovska zavest. Tudi vse tehnologije, ki jih je kolega lepo združil in jih kolegi združujejo, omogočajo vse to. Ampak poslušajte, vemo pa tudi to, da če prihodki pa odhodki se nekje ne uravnovesijo, se pa tudi ne da. Ne?
Tako da, žal mi je, da sem morala tudi to, ampak mislim, da je to zares sestavni del vsega in tukaj prisotni se tega seveda zelo dobro zavedamo. Malo manj tisti, ki jih ni. Ne? Tako da, hvala, po drugi strani pa seveda, hvala lepa za zaupanje, ampak kot rečeno, vsaj do konca leta bomo delali zelo resno predvsem na tem finančnem delu. In seveda družno, ne? Ker en človek ne zaleže, dva pa tudi ne, ker je dvojina. Hvala lepa. Predstavitev. Smo veseli, polni optimista. Zdaj pri članstvu je tako, te pokraj, mimo grede, ne, pokrajinska društva. Je bilo neko obdobje, ko so pokrajinska društva vsaka na svojem teritoriju organizirala določene dejavnosti. Recimo gor je to Kranj je imel Čopove dneve, ne? Brežice so imele tiste spominske, Škrapčevi dnevi so bili v Gorici in tako naprej bi bilo to, pa primorski slovenistični dnevi, ne? Tako da to je ena možnost, ni nujno, da bo funkcionirala in tako naprej. Drugo je pa to, Jesenice, ni zaživelo. Potem je pa prišla dve kolegici, ki sta bile pa videli tukaj interes, pa je zaživelo. V Velenju je bilo eno čudovito zborovanje, potem spet okoliščen se skupaj prodrl, poropadlo, ampak pusti možnost, da bojo lahko se to načinja. Drugo je pa to, je res, računovodski servis stane, ne? Ampak zdaj in stroškovno mesto upravnega odbora nima kritja, ne? V bistvu zdaj ob tem članstvu. Ampak, če bi slavistična revija, jezik in slovstvo plačevali vsak svoj računovodski servis, potem je to dosti hujše, ne? Breme. Plus je še kriterij, ki si sicer vsako minister po svoje izmišljuje, da bi pač skrčil število subvencioniranih dejavnosti, ne? Ampak en izmed kriterijev je, da ne more se skr ena skupina občanov zmisliti, da bo imela strokovno revijo in jo prijavila na razpis. Ne? Odpade že po formali. Slavistično društvo, ki izdaja več publikacij, je pa že to strokovno, ne? Ni profesionalno, poklicno, ampak ima tukaj prednosti, tako da tukaj so. Ne? Kako je pa biti brez strokovne objave, vejo pa kolegi na inštitutu, ne? Ker so potem ustanovili dve strokovne revije, da so lahko potem imeli tiste vsaj formalne kriterije izpolnjene, da je. Ne? Torej, tukaj je en interes. Ne? Problem je pri srednjih šolah. Ne? Srednje šole zdaj ne napredujejo učitelji, ne? In to je glavnina članstva in se požvižga. Ne? Si izmišljujejo stalno neke obveznosti papirnate, da tam če piše od jutra do večera, ne? Se pa uvajajo projekti, na podlagi katerih se potem napreduje in tako naprej, oziroma prinaša tudi nekaj del plače in tako naprej. Ne? Torej mogoče se da tukaj dobiti nekaj niše in tako naprej. Vsako okolje ima nekaj. Ne? Velike možnosti so tudi pri teh slavistih, ki delajo izven šolstva, ne? Po založbah, ki so se zdaj skomercializirali, ampak vendar ne. Po ministrstvih, po raznih uradih. Ne? In nam so recimo takrat, ko smo zaživeli s to slavistično knjižnico, je pomagala pač ena gospa, ki je imela rada, ki je rada brala, ne? In je potem preskrbela, da je dobila knjiga subvencije. Ne? Marko Jezenšek je tudi dobil tam neke zveze, tako je bilo, ne, potem. Tako da take stvari so pred nami in s tem, če ni nobenega druge razprave, bi zaključil opcijo. Jaz bi samo še to na to rekla, ne, kar je kolega dodal. Dejansko tukaj pa zdaj, ko sem govorila o pokrajinskih, ne, društvih pa sekcijah po samstvu, vse te sekcije in društva se pa morajo nekaj zavedati, ne, da koordinacijo celotnega društva, to je pa tisto stroškovno mesto eno, kar je kolega zdaj potrjeval vse čas, vključno seveda z revijami, ne, more koordinirati pa en odbor, ne, in zdaj ta odbor pa, oprostite, kot vidite danes, iz vsega tega ne bi bilo, če tega odbora ne bi bilo. Če se pravi, vse to delovanje, upravljanje, ki ga imajo tukaj kolegi, to je to stroškovno mesto ena, ne, in zdaj v smislu tega je treba delati, ne, seveda, tukaj so najbolj izuzete še revije. Največ zakaj? Revije imajo svoje subvencije, ne? Za katere se borijo. Ne?
Jaz mislim, da pokrajinska društva bodo morala vzeti v zakup, da le jih upravlja in po svoje koordinira vse skupaj en tukaj en odbor, ne? Mislim, glede tega, ne? Da odvajajo nekaj. Ne? Oziroma celo tako, na prijavnici je opcija za mlajše ljudi, ne? Ali se prijavi na svoje društvo ali na direktno na zvezo društev, ne, s prijavnico. To se pravi, vse opcije so odprte. Ampak gre pa za to zavedanje, ki mogoče še ni dovolj živo, ne, da tukaj revije same po sebi si iščejo seveda boljše možnosti, ne, ker one so subvencionirane, vsaka posebej. Drugo je pa delovanje sekcij pa področjih društev, ne. Ti se bodo morali pa še, po mojem, vedno bolj zavedati, da so odvisni od neke centralne koordinacije, ne? Nekaj kolegov. Ne? In jaz mislim, da to je to. Ne? Še eno razpravo imamo. Ne? Jaz bi samo predlagala, da sem Olga Trakar, tehnična urednica iz Kenclovca. In sicer uredništvo revije predlaga zamenjavo področne urednice za jezikoslovje. Saj občni zbor voli, ne? A je tako? Ne, upravni odbor. Ne, upravni odbor. Ja, ja. Aha, potem pa imam dezinformacijo. So bile velike težave, da bi se tukaj ne... Posredali pisno, ne, v pravnem odboru predlagate to zamenjavo in ne bom problem. Kolega, Vladnik? Še nekaj dodal, kar razmišljam prej kot blagajnik, ki sem prej dosti pojasnila, prispeval za finančno stanje. Čutili ste verjetno na skrb, ki veje enkrat iz besed enega, enkrat iz besed drugega o finančnih perspektivah slavističnega društva. Jaz bi samo želel pojasniti, odkot ta skrb izhaja, odkot ta občutek odgovornosti prihaja. V zadnjem času so namreč državni organi pokazali veliko zanimanje za društveno dejavnost na ta način, da preverjajo, ali so ob koncu leta oddana finančna poročila in tako naprej. In če se nekaj, kar se imenuje društvo, zaradi tega, ker članstva preprosto ni in ker nič ne funkcionira, misli, da potem državi ni odgovorno dati poročila, s tem seveda zaide v težave. To se je zgodilo pred kakšne pol leta, zdaj bo že več eno leto, z društvom nemških štipendistov, to je bila moja prva izkušnja te sorte, kjer je davčna uprava preprosto predsednico, aktualno predsednico, ne tisto, ki ni oddala poročila, ampak naslednico, kaznovala z, če imam prav spominu, 800 evri iz svojega žepa, pa 800 evrov še iz računa društva, zato ker preprosto ni bilo finančno poročilo ob koncu leta oddano. No in nekaj podobnega, to pa zdaj že bliže, se je zgodilo pred kratkim kranjskemu slavističnemu društvu, kjer zdaj ne vem, kakšno imam poročila, kakšno je bil rezultat tega. Pri nemško, društvu nemških štipendistov smo neeksistentni člani ali pa bodoči člani v tem solidarnostno zbrali tisto vsoto, ki jo je, ali pa saj del vsote, ki jo je morala predsednica plačati. Ampak ta dva primera sta zgled, kako resno, kako odgovorno je to početje. In seveda druga dimenzija, ki bi rad dodal, je pa to, da so ta, da so stroški profesionalnega računovodstva, to ni zdaj blagajniška funkcija, to je gola formalnost, kar jaz tukaj opravljam, da se podpisujem kot blagajnik, da deluje društvo po principih, ki so v statutu določena. Pravo odgovornost in pravo delo je na strani profesionalnega uredništva in tega ni mogoče enemu amaterju, slavistu, humanistu povedeti, ker je to povezano seveda z ustreznimi znanji. Ta servis, ne, ta profesionalni servis zahteva 10% recimo okroglo prometa oziroma stroškov. Stroški obsegajo 10% denarja, ki se pretaka pri društvu. Ne. To niso mečkene številke in od tod seveda in iz teh negativnih izkušenj potem prihaja zaskrbljenost. Ne. Zaskrbljenost se da odpraviti na en način, kot je bilo večkrat omenjeno, in to je z tem, da je število članstva toliko, ne, da se potem to določena finančna samozavest iz tega rodi. Drugače bo situacija vedno bolj kritična. V tem trenutku ni. Slavistična revija ima trenutno dovolj zaloge, da potem kompenzira, oziroma da ta minus notranji vlečemo in prenašamo iz leta v leto in krijemo tiste
notranje minuse, ampak v perspektivi je pa upadanje članstva zares zaskrbljujoče. Prej je bilo omenjeno, kako se vse komercializira, kako je vse podvrženo ni tržni logiki in tako naprej. Ja, žal še vedno, ne, ker razmišljamo z mislijo na to, kako je življenje se odvijalo do zdaj v industrijski družbi. To, kar nam pa prihodnost prinaša, česar sem velik optimist, je pa informacijska družba, v kateri bomo pa mi, humanisti, v prednosti, ker informacije seveda niso tržno blago in se obnašajo drugače kot čevli pa drugi artikli v štacuni, tako da upam, no, da bo naša prihodna eksistenca odvisna od principov, po katerih delujejo informacije, po katerih deluje znanje, ki preprosto ni obvladljivo na način tržne industrijske družbe. Zato gojim svetla upanja, da bo to, kar se je letos pokazalo v zvezi z zavestjo, ne, kako je treba v prihodnje delovati, torej ne samo na osnovi določenih poslovnih modelov, tržnih mehanizmov, ampak na osnovi ene stanovske zavesti, ne, iz katere potem prihajajo tudi donacije na račun slavističnega društva. Pozabil sem povedati, to ne ve veliko ljudi, da je predsednica nakazala, jaz ne vem, kako si to mogla dovoliti, 300 evrov donacije društvu iz svojega žepa, da bo to, da bo ta model, ne, tega neko zastonkarskega delovanja društva postal nekaj, na kar bomo pravzaprav ponosni, česar bomo veseli. Ne. Do zdaj to ni bilo treba, ker smo zmeraj računali na to, da pride od nekod ena subvencija, da bo nekje prišel denar od ljudi, ki so z nacionalnega stališča zainteresirani za našo dejavnosti. Ne, teh ljudi ni. Samo mi smo za to zainteresirani, dokler smo zainteresirani. In če se to zavest okrepimo, ne, toliko nas že je, da sem optimist, kljub vsem zloveščim besedam, ne, in pa skrbem, ki so bile danes izrečene, da bomo v prihodnje še funkcionirali, ampak seveda na nekoliko drugačni osnovi, z nekoliko drugačno zavestjo kot društva in tudi naše funkcionira danes. No, to je pa lepa istočnica za zaključek. Ne? No, predsednici, potem damo, ja, bi ti pustil zadnjo besedo, potem še kolega Bartol, tam vidim, da dviga roko. Ja. Odzval bi se, ker se mi zdi, da je bila so bile informacije, ki jih je gospod Nagajnik profesor Hladnik zdaj podal v zvezi z rekli, finančnimi nevarnostmi, ki potencialno prežijo na odgovorne v bodi se pokrajinski, bodi se državne društvo, ki za seboj potegne seveda tudi poslovne obremenitve delovanja takega društva. Takšne, da bi dal v razmislek predlog, ali je naša organiziranost iz pokrajinskih društev in centralnega društva, ki se je vsaj imenovala Zveza društva Slovenskega društva Slovenije, za takšen način, po kakršno premišljujemo, še ustrezno. Namreč, ni bilo sicer dokončano, kakšne so bile posledice očitno nekih finančnih nedoslednosti v kranjskem slovenskem društvu in kako utegne to tako aktualne, se pravi, aktualne poslovodeče v teh družbi, kot potencijalno ljudi, ki bi želeli, kdaj prevzemljati odgovorne vloge tukaj. Zato prihaja na misel, ali ne bi morda statutarno spremenili organizacije Zveze društev na način, da bi se dosedanja samostojna pokrajinska slavistična društva preimenovala v, kaj ne rečem, odsek, odbor, pokrajinski oddelek ali nekaj podobnega in izgubila lastnosti pravne osebe. Pravno osebo bi pa vzdrževala tista organizacijska oblika, ki bi pravzaprav lahko tudi finančno si privoščila vse ustrezne servise, pravne svetovanja in podobne stvari. Kajti, če doslej prihaja recimo do zadreg v računovodskem smislu, ni rečeno, da ne bo nekoč prihajalo tudi do zadreg v pravnem smislu, do problemov izterjevanja, do problemov takšnih in drugačnih tožb in tako naprej. In kako ni si neko lokalno pokrajinsko društvo, ki bo recimo 10-12 članov, včasih je to celo optimistična številka, privošči izpostavljenost morebitnim takšnim zadregom. In kakšno bi bila v tem primeru tudi odgovornost krovnega, vseslovenskega društva, do problemov takšnega društva.
kolikšni meri je recimo potrebno, da mu priskoči na pomoč, ali se ogradi od takšnih in drugačnih zadreg in podobno. Ker če smo tako ali drugače vljubljeni v začetek logike drugačnega funkcioniranja, kot smo ga bili vajeni morda skozi desetletja, bi bilo dobro zaviti tudi organizacijsko to smer. Ja, hvala lepa za ta predlog. Bomo razmislili, seveda mora vsaka stvar, pravilo je odsev tistega, kar je v življenju. Ne? Tako da najprej je treba spremeniti delovanje v življenju, ne? Potem bomo to napisali. Ne? Gre pa to za korenite posege. Ne? Vsaka stvar pa ima celo vrsto dimenzij. Ne? Predsednik, če ni druga diskusija, bi potem dal res zaupal predsednici. Ja. Ta predlog je nekako, ne vem kako da druge razumete, ampak to bi to razumel kot neko centralizacijo, ne? Veste, nekatera društva socijalno delajo, ne? Ja, se. Pa da ostanejo brez kakšne policije, pa to... Ne pokvari, da bi kaj ukinjal, kar funkcionira. Tako ne more, da bi zdaj samo zveza društva... Se pravi, to je treba res vidjeti, kako in kaj je. Pokrajinsko društvo je zdaj ima status... Navadno so dobile ta status, kakor ima mi, da je društvo v javnem interesu in lahko potem kandidira za javna sredstva. Če tega statusa ni, potem mi po računsko sodišče je takoj blokiralo dotacijo občine, recimo, ali pa kakšne druge. Ne? Tako da tu je treba videti res, ne, kaj in kako je. Ne? Še kakšno bolj. To je problem, kam se steka ta članarina, ne? Ali zdaj na zvezo, ne? Tudi ko se prijavljajo ljudje, zdaj vprašanje, ali na zvezo, ali na področna, skratka mislim, da to ni urejeno. Torej, tisti, ki to sprašuje, navadno ne plača nikamor. No, je, ampak recimo, ne, to, že ta dilema je več, najbrž. Ja. Zdaj je bilo tako urejeno, seveda bi moral biti nek pravilnik spet, ne, pa spet formalizirano in na koncu, če se upičijo pravniki, pa itak nič ne velja, ne, in bi moralo biti določeno, ne, da članica zveze, ne, da toliko del prihodkov zvezi, ne, in da zveza financira takšno dotacijo in to, ne, posamezne. To bo treba resno urediti, ne, ker zdaj nekateri smo čisto vedeli, koliko imajo članov, koliko denarja dobijo in tako, en določen del režije bodo morala plačevati centrali vsa pokrajinska društva in vse pač sekcije se kriti tudi z delom režije. Ja. To bo absolutno treba urediti. Ampak vse skupaj je drobiš. Hvala Bogu, če bi bilo kje več. Ja, jaz sem hotela nekaj zelo operativnega predlagati, ne, tako da niso kakšne slovesne zadnje besede testamenta, ampak preprosto predlagam, da vsi, ki smo tukaj, se zavežemo, da pripeljemo v društvo dva ali pa tri nove člane. Pa je. Ne? Nekaj je že. In morda potem po tej piramidi dalje. Ne? Torej, to je moj predlog. Tako da, če le morete, pa začnite delovati na tem. Prijavnice so pa na spletu. Toliko. Hvala lepa. Ja, drugače pa to partijska kritika, če dobro. Ja. Tastek, zdaj smo vsi podpisani tam, kdo je. Hleto obsoves, potem preverjamo, kako so izpolnjeni. Ne? Še kakšno mnenje? Drugače zaključujem, se zahvaljujem. Ja. Kaj pa možnost glede tega procenta dohodnine? Če obstaja, mogoče tudi od časa do časa še ta poziv članom in tam drugim. Od tega je 800 evrov letno pride. Ja. Na strani obvestila. Pri obvestilih predsednice imate te informacije potem, ne? Ja. No, je. Ker sem dvignil roko, ne, ja, za novo vodstvo osnovističnega društva, ne, in ker zdaj zaznavam pravzaprav naprej to dvojnost. Ne. Nova predsednica je rekla, da se morajo pokrajinska društva začeti zavedati, ne, pomena centralnega društva ali pa zveze. Ne. Na drugi strani, ne, imamo predlog, da bi se društvo centraliziralo in se pokrajinska društva, ne, spremenijo v podružnice ali odseke. Ob tem bi seveda opozoril, pokrajinska društva zdaj, ko so samostojne pravne odseke, to, kar ste
profesor Zoltan Jan prej povedali. Ne, imajo možnost se prijavljati na kakšne javne razpise in izvajati tisto dejavnost, ki je za njihovo lokalno okolje zelo pomembno. Zdaj, v primeru centralizacije je vprašanje, kako bi bilo mogoče to izvajati. Zdaj pa konkretno vprašanje novi predsednici. Zdaj, pokrajinska društva morajo svoje računovodske servise plačati sami. Če nočemo, da se zgodi kranjski primer, moramo v pokrajinskem društvu prek morja prilike in porabja ta servis plačati sami. Zdaj, v primeru, da glede tudi te odvajanja članarine, ki nikoli ni bilo dobro definirano, a bo potem centralno društvo prevzelo ta naš računovodski strošek našega pokrajinskega društva? Jaz mislim, da ga večinsko, vse to bomo zdaj dorekli, že zdaj prevzema. Zdaj ne vem, vi ste konkretno izhajate iz društva, ki, kot razumem, dobro deluje. In ne gre za to, kot vidite zdaj po odzivih, ne gre za to, da bi načelno se odločalo o ukinjanju. Daleč od tega, ne? Ja, ampak gre pa za to, da če pa govorimo o centralnem računovodskem vodenju, ne, se mi zdi pa, da v poprečju večinsko so bila področna društva vezana na to centralno računovodsko vodenje. Ne, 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 to pa so, ne, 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 niso bila. Ne, ne, no, to je zdaj srbijansko. Nisem da java podatko in tako. Ne, sej to, no, sej to zdaj. Da bo postaviti nek občutek pri pokrajinskih društvih povezanost z centralnim. Da tu nekje absolutno. Čute, da drug drugemu nekaj dajemo. Ker to bi bila tudi ena izmed rešitev. Zdaj je vse občutek, da smo pravzaprav na tem bregovi, da vsak nekaj zase delamo, da se pa tam sreči. No, to seveda ta stvar je zelo na mestu, ne? Ker v bistvu gre za to, da če se tukaj, da centralno društvo že itak plačuje, ne? Take računovodske storitve, mislim, potem bi bilo jasno vredno premisliti takoj zdaj, že oktobra, ne, kako, do katere mere doreči, ne, gremo v to centralno vodenje, ne. Ali pa tudi ne. Ali pa tudi ne. Ampak potem morajo biti utemeljitve, skratka, to je eno ključnih, tudi med drugimi vprašanji. Ste meni jasno, da če je pokrajinsko društvo ustanovljeno kot samostojno, kot pravno društvo v javnem interesu, bo poskrbelo za to, da bo imelo pač... Ja, vsem, oprostite, ni jasno. Jaz sem zdaj pravzaprav mogo se povezovati. Ja, razumem. Ampak, veste, zdaj izgleda, da ni vsem jasno, no, bilo. Je bilo že povedano, ne. Pokrajinsko društvo občutek, ne, da pač centralno društvo potrebuje od pokrajinskih denar za svoje darovanje. Ja, sej, mišljeno je bilo tudi tako, oprostite. Mišljeno je bilo tako, dejansko, ker zdi se, da vse te krovne organizacije, vključno s kroniko in tako naprej, ki zahtevajo svoj čas in delo in vse to vodenje, ki jih kolega tu počnejo, pač vemo, da ne more biti zastonj, ne. In da v bistvu neko koordinacijsko delo obstaja tukaj, ne. Definitivno, ne. Tako da tukaj tega sploh mišljeno je bilo tako, kot je bilo rečeno. Sam tukaj je pa še ena, znotraj tega, ena podpoglavje delikatesa, tako rekoč, zelo pomembna. Kako bo zdaj s temi posameznimi računovodstvi znotraj pokrajinskih društev, ne? Samo to jaz mislim, da to do sedaj ni bilo dorečeno, ne? Eni očitno ste to vodili, drugi pa tudi ne, ne? Jaz predlagam, da pripravite člani upravnega odbora ste, do seje nek predlog, kako si te povezave ali samostojnosti predlagate, ker je to lahko stvar diskusije. Ne, da samo mi gruntamo oziroma z nova predsednica, kako ne bi se to dogajalo. Ne, sam to je res bistveno doreč zdaj, 17. oktober, mislim doreč, pač načet problem in do konca leta recimo, no. Do zadnje seje decembra doreč, a ne? Se strinjam. Samo konkretne predloge, kaj vi vidite kot prednost, kaj kot pomankljivost take organizacije, reorganizacije ali karkoli. Se mogoče pa ne bi bilo potrebno, da se vsa pokrajinska društva odloči o tem. Seveda. Se sploh ne, se to kolega sprašuje, da tisti, ki suvereno, dovolj suvereno, trdno delujejo, tam ni potrebe. Celo širijo članstvo na tak način, ne?
tistim ni potreba. Pa res je tudi pri prijavljanju na razpise, da so včasih lokalne skupnosti daje dobro podporo takšnim društvom. Tle v okviru vseslovenskega društva je pa tega manj, mogoče celo tako. Je pa res treba videti, kaj, kdo da in kaj dobi. Ne? No, tukaj znotraj so potem v okviru tega centralnega seveda tudi sekcije tiste, ki morajo svoje torej dobiti in oddati naprej. Ne? To ni stvar ja, ukrajinskih podruštev. Ampak ja, soglašam, da je treba to 17. oktobra, mislim, vsaj problematizirati, potem pa dorečne. Tako da hvala. Načeloma postavljati neke koncepte in jih potem zbirati, dopolnjevati, to je ponovadi trošenje energije. Ne? Dosti bolj produktivno je, če se spodbuja tam, kjer je, kjer ni, pa se skuša spodbuditi. Ne? Zdaj to, kdo komu kaj da, je zelo težko reči. Ne? Bistveno je, da se kaj dela. Ne? Zdaj je treba le vedeti, da včasih je imelo je bilo 16% populacije z diplomo, danes je to 39%, ne? Da to pomeni, da tudi slavistov, profesor diplomiranih slavistov, bistveno več, že toliko, da je to nepregledna množica, to je treba pač postopoma spodbujati tam, kjer imaš misli in kjer so potrebe in potem, kadar tisto začne živeti, potem se tisto nekje drugi. Znotraj društva se rešilo ne bo nič. Rešilo se je pri revijah, ker kolikor jaz vem, oziroma saj jaz nisem dobil že 100 let nobenega honorarja kot avtor, ne? Ne? Torej na račun avtorjev lahko plačaš tiskarni, ja, in čistilko v tiskarni. Še enkrat poudarjam, revije niso problem. Ja, ampak zato niso problem, zato ker so se vsi avtorji odrekli. To je tudi res. Ampak problem je, ki je, bomo zelo zahvaljujoč anketi, ki so kolegi naredili, anketa je zelo pomenljiva v enem segmentu, mogoče bolj natančno ste brali kot jaz, ampak čisto površno branje vam pokaže kaj. Manj kot polovica se je na anketo odzvala, od te manj kot polovice stanovskih kolegov, jih se je pa 20%, torej petina, od te polovice deklarirala, da kolikor toliko aktivno sledi delovanju društva. To pomeni, ena desetina celotne stanovske populacije naše približno ve, da društvo deluje. Ne? Ena desetina. To je tisto, iz česar lahko zdaj štartamo. Ne? In mislim, da res, to ni na pamet govorjenje, to lahko na prvo žogo takole vidimo, če je anketo. In zato je ta anketa med drugim, jasno, zelo pomenljiva, pove še marsikaj drugega. Ampak recimo, če govorimo o takih najbolj elementarnih zadevah. Ne? In jaz sem zelo za, da društvo obstaja in zelo dobro dela, ampak je treba res doreči te osnovne stvari. In hvala tudi za to, glede računovodstvih zadev po področjih. Ne? Ker to moramo doreči res do konca leta zagotovo. Da, ker smo ravno tukaj pri Murski Soboti, vem, da so te vi imeli problem, ne? Ker to je pokrajinsko društvo, tako že Prekmurja, Međimurja, zato ker niso hoteli dati, ker jih niso hoteli dati, ne? Ker Prleki so rekli občine Prleške, ne? Se vi niste Prleki, se ste Prekmurci. Ne? Ne? In zdaj pridi ti iz Kopra v Gorico, vprašati se za ta tako, da toliko. Zdaj bi jaz zaključil to, ker mislim, da prav dosti se pa danes ne bomo mogli dogovoriti. Ja, ampak je bilo, ja, je bilo. Potem smo vsi zadovoljni. Hvala lepa. Jaz lahko dam še nekaj tehničnih informacij. Zunaj je še nekaj kozarčko in verjetno prigrizka, to je za predjet in aperitiv tistim, ki ste vztrajali doslej. O 15:30 se spet dobimo, tisti, ki boste šli na razstavo in ekskurzijo. Vabim pa tudi nekatere vsaj na okroglo mizo, ker mislim, da utegne nadaljevati to debato, ki je zdaj se začela, še z drugih perspektiv. Mislim, da precej podobnih lahko preberete tudi v zborniku. Torej, toliko in zvečer okolo 8:00 v skritem kotu, to je pa pod metalko, odhod pod metalko. Ne? Tako, tukaj bo okrogla miza, ja? Hvala.